Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in pa ljubitelji medobčinskega nogometa. Pred nami je nadaljevanje prvenstva v prvi MNZ Maribor. Naše kamere pa bodo danes pospremile obračun med Račami in pa gostujočo zasedbo iz Ruš, nogometni klub Pohorje. Po prvem delu so nogometaši iz Rač na drugem mestu, enako število točk imajo kot prvi Miklavž, Pohorci pa trenutno na petem mestu, pravzaprav zagotovo derbi tega kroga, bi lahko rekli. Sedaj pa še pred samim začetkom obračuna k našemu sponzorju za ta obračun. Kako vam lahko pomagam? Očala rabim. Kakšna očala? Korekcijska in to z veliko deptirja, da se nič natrofim. Za vse člane medobčinske nogometne zveze bo nakup v optiki Oculus na Pobrežju še posebej ugoden. Če pa ste nerodni, tako jaz, pa vam očala še zavarujejo. Sedaj se seveda vračamo sliko na obračun, kjer še vedno čakamo na začetek dvoboja na glavni sodniški pisk. Preletimo še obe začetni postavi, pri domačih ovratih Glušič, v obrambi z leve proti desni, Lašič, Pristovnik, Ljuboja, Terlešnik, v zvezdni vrsti trije nogometaši, to so Leben, Knez in Krasniči, v napadu pa s tremi nogometaši, to so Bračko, Goljat in pa Rajšp, trener domače zasedbe Dalibor Peša, pri gostih po vratih tekmo pričenja Holcman, v obrambi z leve proti desni Pinter, Kraner, Hammer in pa Stajnko, zadnja zveza nogometaša sta Strnati in Žižmond, pred njima trojec Rabič, Dobaja ter Poglavnik, v napadu pa tekmo pričenja Poljanec. Trener gostujoče zasedbe iz Ruš je Vanja Ajt, sredine igrišča so za začetek tega obračuna krenili domači nogometaši, ki bodo ta dvoboj odigrali v svojih tradicionalnih rdečih barvah, na drugi strani prav tako v svojih tradicionalnih barvah nogometaši Pohorja v zeleni športni opremi. Medtem se je v prepovedanem položaju znašel Lašič. Na mesto Pristovnik, Žižmond z visoko podajo v napad, kjer je bil Denis Poljanec brez prekrška nad slednjim. Lešnik s prenosom znova proti Pristovniku. Ljuboja znova proti Pristovniku. Knez je videl tekajočega Bračka, namesto obramba gostujoče zasedbe, natančneje posredoval je Stajnko. Pristovnik proti Lebnu, Leben do Ljuboje. Ljuboja z visoko podajo, lepo je našel Lešnika, še vedno Lešnik proti Goljatu, Goljat strelja. Igro z roko so zahtevali domači nogometaši, a napad za Rače se nadaljuje. Bračko nan iz avta za domače je žogo v igro poslal Lašič. Znova na mestu gostja, še en avt bo pripadel Račam. Pristovnik Dobaja. Dobaja je prebral namero Pristovnika. Goljat, še vedno pri žogi Goljat, uspešno je zdržal
žogo v igrišču, prekršek na koncu storil Stanko in prosti strel za domače z dokaj ugodnega položaja za nekakšen nevaren predložek v kazenski prostor. Izvajalec prostega strela bo številko 14 Lašič. Lašič proti bližnji vratnici, kjer se je odkrival Rajšp, dobro postavljen in dovolj pozoren v vratih Holcman. Še enkrat več smo lahko ta poizkus domačih videli v počasnem posnetku in dobro zbrano reakcijo Holcmana. Potem pa prvi udarec iz kota na tej tekmi pripadel Boračam. Prav tako bo, kot vse kaže, izvajalec številko 14 Lašič. Pristovnik najvišji, še vedno žoga v kazenskem prostoru, na koncu pa so vendarle pokorci uspeli izbiti, a obležal je eden izmed gostujočih nogometašov v kazenskem prostoru, nerodno ga je zadela žoga, ko je leta potovala proti vratom Holcmana. Obležal je Kraner, slednji je že ostal in dvoboj se bo lahko nadaljeval. Dober predložek je bil to Lašiča, najvišji Pristovnik in nerodno, zares nerodno je žogal med nože zadela Kranerja. Lašič, tekma se že med tem nadaljuje, še vedno v posesti domači nogometaši, ki že od samega začetka narekujejo ritem tega dvoboja. Leben, sijajno je povlekel Leben. Spodajo prostor iskal Lašiča, Lašič do žoge, Goljat v preigravanju, Bračko strelja v obramba Holcmana. Še vedno domači Knes, Bračko, Leben, strel Lešnika z roba kazenskega prostora, mimo vrat ostaja nič proti nič. Celotno situacijo lahko še vidimo enkrat, oziroma končni zaključek, oziroma prvi strel Bračka, obramba Holcmana, na to pa še v nadaljevanju poizkus Lešnika, ki je zgrešil cilj. In tako seveda ostaja nič proti nič. Poizkus podaje Holcmana proti Dobaji. Še enkrat pa zaključek Lešnika iz prejšnje situacije. Leben proti Bračku. Na mestu Poglavnik. Iz avta bo žogo igro poslal Lašič. Lašič je iskal Goljata, previsoka podaja za slednjega. Mirno je Kraner žogo vrnil Holcmanu, ta tako je spodaja na levo stran proti Rabiču. Dobro postavljen Lešnik. Leben spoda proti Goljatu, Goljat proti Rajšpu, Rajšp strelja še enkrat dobro, obrambi Kraner. Še enkrat lepo se je tukaj obrnil Goljat, našel Rajšpa, dobra reakcija na koncu Kranerja. Drugi udarec iz kota. Na tekmi znova pripada domačim. V skoku je udarec v glavo prejel. Poglavnik. Slednji je že ostal in bo, kot vse kaže, lahko brez večjih težav nadaljeval s tem dvobojem.
Športno so gostje žogo vrnili domačim, kateri so v teh uvodnih minutah povsem prevladali na terenu. Pohorce stisnili na njihovo polovico, Bračko z glavo podal proti Knezu, na mestu znova Kraner. Bračko je iskal Lašiča. Težave za goste, Bračko do posesti, lepo je našel Lebna. Še vedno Leben s prenosom proti Lešniku. Lešnik je uspel žogo zadržati v igrišču in podaja proti Krasničiju. Krasniči je znova iskal Lešnika, nekoliko premahka podaja za slednjega. Še en out bo pripadel nogometašem Pohorja, ki bodo v teh trenutkih zagotovo poizkušali umiriti ta začetni pritisk domačinov. Iz avta Pinter proti Rabiču, a še enkrat več, brez večjih težav do posesti Račanci. Krasniči strelja obramba Holcmana. Holcman tako iz visoko dolgo podaja proti Dobaji. Dobaja in Pristovnik v dvoboju, mirno je Pristovnik žogo zgolj prepustil v avt. Še enkrat pa lahko vidimo prejšnji zaključek Krasničija, brez težav je žogo ujel Holcman. Poglavnik, Dobaja znova poglavnik. Spodaja v kazenski prostor, leta je preletela vse nogometaše v njem, tudi Rabič ni bil dovolj hiter, da bi uspel žogo pravočasno zadržati v igrišču, avt tako pripada domačinom. Ekipi sta se nazadnje pomerili v prvem krogu letošnje sezone, ko so se gladke zmage nič proti tri veselili nogometaši iz Rač. Rajšp hitro so krenili Račancija, znova dobro zbran v obrambi Pohorje. Lešnik v prostor proti Rajšpu, Rajšp spodajo, kjer je čakal Bračko. Dobro Stajnko v obrambi, pravočasno dovolj hiter pa tudi z reakcijo Holcman. Lepo je tukaj, lahko vidimo Lešnik, spodaj prostor našel Rajšpa. Na koncu pa Stajnko dovolj zbran v fazi branjenja. Da zaključim prejšnjo misel, ekipi sta se nazadnje pomerili v prvem krogu letošnjega prvenstva. Kot je rečeno, gladke zmage z nič proti tri so se takrat veselili današnji domačini. V 42 minut je prvi gol na tekmi dosegel Gajič na nič proti dve. Je v 51. minuti povišal Goljat. Končnih nič proti tri pa je v 71. postavil Leben. Lašič izbija. Iz avta Pinter je iskal Rabiča. Rabič in Leben v dvoboju. Do žoge Rajšp. Prebral je na meru Rajšpa Žižmond. Holcman tako izpodajo proti Dobaji. Najvišji sicer Lašič, a ta je žogo poslal avt. Knez, prekršek je storil Knez.
Pinter, Pinter Renan, dobro pazi Rajšp, prekršek je storil Rajšp. Strel za goste morda, pa je to situacija, s katere si lahko nogometaši Pohorja pripravijo svojo prvo resnejšo priložnost na tem dvoboju oziroma sploh prvič ogrozijo vrata Glušiča. Oster predložek, kjer se je odkrival Žižmond, ali ta je bila nekoliko prehitra za gostujočega kapetana, nekaj sreče tudi v tem primeru za domačine. Nevaren, dober predložek je bil to. Strnada. Leben, Leben mirno proti pristavniku. Znova Leben, mirno Leben. Podaja proti Ljuboji. Ljuboja je spodajal na desni strani, iskal Lešnika. Out pa na koncu pripada Pohorju, znova izvajalec Pinter. Po tistem začetnem pritisku so nogometaši Pohorja vendarle uspeli na nek način stopiti na žogo za malenkost, umiriti domačine. Prekršek je storil Leben, preoster je bil nad Poljancom. Prosti strel je zvedel Pinter, iskal je Dobajo, dobro postavljen pristavnik, prekršek Strnada. Hitro prosti strel izvedel Leben, takoj spodajal prostor proti Goljatu. Pinter, še vedno pri žogi Pinter, mirno proti Strnadu, ta do Žižmonda. Žižmond je iskal Poljanca, mirno Lašič vrača Glušiču, Glušič, Strnad, še vedno Strnad s prenosom na desno stran proti Poglavniku. Dobaja in pristavnik v dvoboju, prekršek je storil pristavnik. Strel bo tokrat izvedel številko 22, Žižmond. Žižmond spodajal na rob kazenskega prostora, ki je bil Dobaja, še vedno Žižmond, Dobaja, lepo je našel Stanjka. Stanjko spodajal proti oddaljenejši vratnici, pravočasno je zvrat Glušič. Lešnik, žoga je že zapustila igrišče, out bo pripadel Pohorcom, ki so v teh trenutkih nekoliko prevzeli pobudo nad samim srečanjem. Prvi kot na te tekmi tudi za nogometaše Pohorja, izvajalec pa bo številko 7 Poljanec.
Poljanec proti bližnji vratnici, najvišji Ljuboja. Ja, uspel je zgolj izbiti v novi kot drugi na tej tekmi za Pohorje. Da, proti bližnji vratnici, najvišji Knez, poglavnik, hitrejši oziroma dovolj zbran je bil Goljat, Goljat in Strnač je vedno Goljat. Pinter. Je uspel izbiti še enkrat lahko celotno situacijo, vidimo po časnem posnetku. Močan. Čvrst štart Pinterja. Daj, pridi! Na koncu out za domače nogometaše. Knez na mestu Hammer, še vedno posesti domači Leben, v obrambo se je vrnil Poljanec. Knez, še vedno Knez proti Bračku, Bračko. Bračko vrača proti Ljuboji. Ljuboja s prenosom na desno stran Kelešnik. Ta znova vrača Ljuboj. Nan je pritisnil Poljanec. Mirno je vse skupaj razrešil Ljuboja. Podaja proti Pristovniku. V tej sezoni je do tega 14. kroga je največ zadetkov za domače nogometaše dosegel Žiga Golja 6, 4 sta dodala Matic Švenda in Goran Gajič, pod 3 se je podpisal Žan Bračko, pod 2 pa so dodali Leben, Laščič, Knes in pa Žan Simonič. Skupno so račanci dosegli 26 zadetkov v tej sezoni. Holcman je iskal Dobajo, poglavnik, Sternat, nan pritiska Krasniči, Kraner, Žižmont. Prekršek Kneza nad Žižmondom. Mirno s prenosom na levo stran proti Pinterju, Sternat, Hammer, Hammer proti Kranerju. Kraner, Stajnko, znova Kraner, Hammer, Hammer do Pinterja. Utekal je Dobaja, dobro ga je videl Hammer, a prehitra podaja na koncu centralnega branilca Pohorja. Glušič je brez težav žogovjev, domači pa med tem že poizkušajo z organiziranim napadom na nek način si prigrati kakšno priložnost. V uvodnih 5-7 minutah so si nogometaši Rač uspeli prigrati kar nekaj oziroma vsaj 2 lepi priložnosti, dobra zaključka na vrata Holcmana. Zatem pa so gostje spostavili ravnotežje na terenu in v teh trenutkih morda oni nekoliko resneje oziroma so se otresli tistega začetnega pritiska domačinov. Preživeli prvi nalet Rač, Vlašič, nan pritiska Sternat, uspešnejši Sternat. Tako je spodajal prostor proti Poljancu, dobro je bil postavljen Pristovnik. Out za Pohorje, žoga je med tem oziroma
preden je Pristovnik uspel nastreljati, Poljanca že zapustila igrišče. Avt za Pohorje pa bo izvedel številko 6 Stajnko. Glušič tako je na kratko proti Pristovniku. Leben. Ljuboja. Krenjeve Krasniči, prekršek na koncu nad domačim napadalcem. Podajo prostor proti Lebnu, Leben. V bloku dobaja Lešnik. Lešnik, najvišji Hamer. Bračko, še vedno Bračko, podaja proti Knezu. Knez, dobro postavljen, Poglavnik. Poglavnik takoj proti Dobaji. Dobaja v prostor proti Poglavniku. Še vedno je krenil Poglavnik. Poglavnik v kazenski prostor, Krasniči pred Glušičem. Manjši nesporazum med tema dvema nogometašema, vse skupaj se je srečno končalo za domačine. Lašič. Znova smo lahko videli ta nesporazum med Krasničem in Glušičem. Goljat, Goljat med tem kot tretji na tej tekmi za Rače. Izvajalec kota bo številko 14 Lašič. Lašič tokrat proti oddaljenejši vratnici, kjer je bil Pristovnik. Rajšpin Sternat v dvoboju, uspešnejši je bil Sternat. Rabič je krenil po levi strani, Rabič proti Poljancu. Nesporazum oziroma Poljanec je pričakoval, da bo eden izmed njegovih soigralcev krenil oziroma se mu bo odkril. Na nek način pomagal samem proti napadu. Znova pa so domači v teh trenutkih hitro zapravili žogo, krenil je Žižmond. Še vedno Žižmond na levi strani, nam pritiska Lešnik na mestu Ljuboja. Ljuboja proti Goljatu, žoga je zapustila igrišče, avt bo pripadel Pohorju. Hamer, Hamer proti Kranerju. Kraner, Stajnko, Stajnko takoj z visoko podajo proti Dobaji. Mirno je vse skupaj razrešil Pristovnik. Pristovnik, Pristovnik proti Lebnu, Leben do Ljuboje. Znova Leben. Ljuboja. Izbija Hamer. Pinter, Pinter je iskal Žižmonda. Krasniči na Sternatu dvoboju, na koncu pa prekršek Krasničija.
Na hitro je prosti strel za goste izvedel Žižmon, to je proti Kranjerju, ta dostanjka. Znova Kraner, nam pritiska Goljat. Prekršek Goljata nad Kranerjem. Hammer. Hammer z visoko podajo proti Rabiču. Žižmont uspešnejši od Rajšpa. Žižmont na levo stran do Rabiča. Ta je našo Pinterja. Pinter in Leben v dvoboju. Predno spušča glavni sodnik. Dobro, lepo se je znašel Leben. Nastreljal Krasničija. Out pa bo na koncu pripadel domačinom. Za domače izvaja Lešnik. V tej sezoni je v prvi MNZ za Maribor je zaenkrat največ zadetkov dosegel nogometaš Malečnika Vito Gorza 16, sledi Žan Kovačič z Miklavža z 11, Andraš Fridrih, nekdanji član Pohorja, ki je ekipo zapustil v tem prestopnem roku, če je v Avstrijo, je dosegel 10 zadetkov v prvem delu, Rok Pavličič nogometaš 5-9, po 7 pa so jih dodali Tilen Gajser, Niko Gradišnik ter David Zorec. Prosti strel med tem znova za Rače. Na hitro ga je izvedel Lešnik proti Rajšpu. Lepo Rajšp. Rajšp s podajo nobenega izmed domačih nogometašev ni bilo, oziroma nobenega izmed domačih nogometašev ni bil pripravljen na takšno podajo Rajšpa. Out pa bo za goste izvedel Stajnko. Na kratko proti Kranerju. Kraner takoj z visoko podajo v napad, ker je iskal Poljanca. Mirno Ljuboja vrača vse nazaj do Glušiča. Glušič znova do Ljuboje. Glušič brez velikega tveganja žogo pošilja oziroma izbija avt. Atraktivno Rajšp proti Lebnu, še vedno Leben, Leben je krenil proti napad, prekršek so storili goste nad Lebnom. Leben izvajalec prostega strela za domače iskal Lešnika, ta je lepo žogo prepustil Goljatu, Goljat znova proti Lešniku, Lešnik Rajšp, še eno Rajšp strelja, trese se zunanji del mreže vratarja Holcmana, ostaja nič proti nič po dolgem času, obetavna akcija oziroma nevaren poizkus na dvoboju, še enkrat več lahko vidimo ta zaključek Rajšpa v počasnem posnetku, brez dela je bil na koncu Holcman. Nes mirno vrača Glušiču. Znova Glušič. Ljuboja. Leben. Leben proti Pristovniku. Knes nan je pritisnil oziroma stopil nekoliko više Sternat. Na zadnjih petih prvenstvenih tekmah, se pravi vseh pet, seveda je bilo odigranih še v prvem delu letošnje sezone, so nogometaši izraz zbrali 8 točk, 2 zmagi,
Dva remija in pa en poraz, medtem predložek proti Dobaj, višji je bil Bračko. Z glavoma sta medtem trčila Dobaja in pa Bračko. Oba sta obležala v kazenskem prostoru domačih. Nogometaši Pohorja pa so na zadnjih petih obračunih v prvi minuti za Maribor zbrali 9 točk, 3 zmage in 2. Še enkrat lahko vidimo vse skupaj v počasnem posnetku, kako sta z glavama trčila Dobaja in pa Bračko. Oziroma zbrali 11 točk, seveda 3 zmage in pa 2 neodločena rezultata, se pravi, nogometaši Pohorja so jesenski del prvenstva zaključili v dobri formi, bi lahko rekli, na nek način s temi dobrimi predstavami se dvignili nekoliko po lestvici navzgor, v zgornji del razpredelnice in tako iz ozadja napadajo ta najvišja mesta za prvim Miklavžem in drugimi Račami, imajo 9 točk zaostanka. Še vedno na tleh Dobaja. Oba nogometaša, tako pri domačih, kot tudi pri gostih, bosta lahko brez večjih preglavic nadaljevala s tem dvobojem. Glušič tako z visoko podajo proti Krasničju, višji od slednjega Kraner. Žižmont, hiter Žižmont z dobro reakcijo oziroma v obrambi je dobro posredoval Lešnik, od Bobo za goste je izvedel Pinter. Pinter vse nazaj proti Hammerju, Hammer takoj z visoko podaja proti Dobaju, Ljuboja, Krasniči. Sternat, dobro postavljen, prekršek je storil Krasniči. V preostalih tekmah tega 14. kroga Malečnik gosti Peco, vodilni Miklavž še odšel na gostovanje k zadnje vrščenemu, povsem odpisanemu Dupleku, Rohu Jurovski dol, akumulator Marle Siše, pesnica Marjeta, potem pa Bračko v sijajni situaciji, Bračko strel, na koncu Krasničija, zapravljena še ena priložnost domačih, tako ostaja nič proti nič, še enkrat več, pogledamo celotno situacijo, podajo prostor proti Bračku, ta je želel strelom ogroziti vrata gostov, v bloku je bil Kraner, na koncu pa je poizkusil Krasniči, a še enkrat več žoga mimo gola vratarja Holcmana. Dobaja, še vedno Dobaja, poglavnik je iskal Poljanca, poglavnik in Lašič v dvoboju, sicer oziroma Bračko in poglavnik, se opravičujem, sicer najvišji nogometaš Pohorja. Glušič do Ljuboje. Krasniči, še vedno Krasniči pri žogi, Krasniči je iskal Rajšva na mestu Pinter, Lešnik na koncu do žoge, dobro, še enkrat več postavljen Pinter. Pinter je iskal Rabiča do posesti Leben, atraktivno Leben pa je na to spodajal prostor, iskal Lešnika. Thank you.
Holcman je iskal dobajo višji od slednjega, je bil Leben, izbija Sternat. Out, pa bo pripadel domačim, na hitro ga je izvedel Krasniči proti Rajšpu, še vedno Rajšp, Rajšp in Pinter v dvoboju. Uspešnejši Pinter oziroma prekršek je storil Žan Rajšp, prosti strel za nogometaše Pohorja. Bo pripadel nogometašem Pohorja, na hitro ga je izvedel Žižmon, to je takoj prostor proti Rabiču, dobro postavljen Ljuboja, out na koncu za domačine. Goljat, še vedno Goljat, na mestu Hamer, Lašič, nekoliko nespretno Lašič v tem primeru, Ljuboja, še vedno Ljuboja, koliko preveč je riskiral Ljuboja v tem primeru, Leben, prekršek nad Lebnom je storil Sternat. Bračko, še vedno Bračko, Bračko je iskal Rajšpa, prehitra podaja za slednjega. Iz avta Pinter proti Dobaji, spretnejši Leben, še vedno Leben, Leben lepo proti Rajšpu, Rajšp, Goljat, Goljat v bloku Kraner, Sternat, še vedno Sternat, Lešnik s prenosom na levo stran, kjer je Lašič, Lašič, prekršek nad Lašičem je storil Stajnko, za katerega je prijel rumen karton, prvi na tej tekmi. Kot že rečeno, prijel pa ga je desni bočni nogometaš Pohorja Stajnko. Prosti strel z dokaj ugodnega položaja, oziroma z ugodnega položaja seveda za domačine. Pri žogi na izvedbo slednjega pripravljena Leben in pa Bračko. Bračko, še vedno Bračko, dobro postavljeni gostujoči nogometaši Žižmund in Bračko v dvoboju. Žižmund žogo pošilja v avt, leta pripada domačim, na hitro ga je izvedel Bračko proti Knezu, še vedno Knez. Krasniči, Krasniči je z velike razdalje v bloku Poglavnik, ta žogo pošilja na polovico domačih, out tako za Rače seveda. Leben, Leben mirno proti Lešniku, Lešnik je iskal Rajšpa, na mesto Pinter. Še enkrat več so gostje žogo zgolj nastreljali na polovico Rač, Glušič takoj proti pristomniku, ta je podaljšal do Kneza, še vedno Knez, Knez s prenosom proti Rajšpu, Rajšp in Goljac sta si bila v tem
v tej situaciji nekoliko na poto, vendar le je uspela priigrati out svoje ekipi. Lešnik proti Krasničiju. Še vedno Lešnik in Žižmont v dvoboju, pametno. Žižmont gola od zavratarja Holcmana. Ljuboja najvišji v skoku, Knez je skal vračka, Žižmont, Kraner do Stanjka. Stanjko s preskok igro je skal Poljanca. Out bo pripadil Pohorju, nekoliko nespreten je bil v tej situaciji Pristavnik. Stanjko v prostor proti Poglavniku. Poglavnik spodajo kazenski prostor. Pinter Glušič je nekoliko prehitro zapustil vrata. V tem primeru izbija Lešnik. Na mestu Hamer proti Poljancu. Ta ni uspel zaustaviti podaje Hamerja. Izbija Ljuboja. Prekršek Goljata nad Hamerjem. In glavni sodnik je med tem odpiskal konec prvega polčasa. Ekipi na odmoru odhajata začetnih nič proti nič. Nekoliko nevarnejši so bili v tem prvem delu konkretnejši domačini, ki so imeli nekaj obetavnih situacij. Eno izmed teh bomo videli, ko je strelom z roba kazenskega prostora poizkusil Lešnik. Žoga je zgrešila cilj in tako ostaja nič proti nič. To je bilo, kar se tiče prvega dela tekme 14. kroga v Račah. Z moje strani vse, seveda hvala za vašo pozornost in naslišanje čez slabih 15 minut.